Živ jo, jaz sem Tina. Moja domovina je Slovenija. Kar je zanimivo na tej naši Sloveniji, je pa to, da ima kar nekaj jam. Še posebej privlačna je voda v jamah. Zdaj pa je dost reklame za jame. Poglejmo, o čem pripoveduje ta film. Vse se je začelo na dedijevi, rojstnodnevni večeri. A mi daš mu lebedence? Kaj bi si ti želela za rojstni dan, Tina? To bo pa res mala malca. Jamski vlak odpelje vsako uro od 9 naprej. Zdaj bi pa radi videli kakšno novo jamo. Tako, ki je pred nami še noben ni videl. In kaj narediš potem? Kako dolg je pa treba kopat? Druge poti, da najdeš kaj novega. Videti je, fantje pa punce, da se boste morali sprijazniti s kakšno staro jamo. Si boš prepričal, Marita, ati, a ne da boš. Sinko in punce, smo za akcijo. Kako bomo pa prišli dol? A ni malo prenevaren? Jaz sem na TV videla jamarje, ki so šli dol po eni sami špagi. Temu se reče vrna tehnika, samo nimate ne znanja, ne opreme. Potem pa se lahko samo obrnemo in gremo nazaj domov. Mod bomo šli tako kot dedi in njegovi frendi, pri 50 leti. Jako ste lepe! Kaj dva jurčka! Fanti so pa res boječke. Sveta Barbara, zavetnica nas kopačo, pomagaj mi dol. Kaj? A moram iti tukaj skos? Prihajam. No, punce, pa ne bo nič vozakanja s čuničkom. Pa drugič. Če se zgubimo v labirintu, bi nam hrana prišla še kako prav. Kuku! Ti oproščeno, Mare. Tebi pa ni, Jani. Pas sem zdaj naprej. V taka lepa družba. Lepo je slišati, da sem lep. Lep kot dihur. 3, 4, zdaj. Kaj bi dal zdaj za en dober fuzbal? Se mi je sonce sanjalo tem. Ja, kdo pa si ti, lepa punčka? A? Kaj bova našli za te deklica? V temi, a res v temi? Res, prav v trdi temi. Ej, pridite, gre naprej! Zdaj vidiš, zakaj imamo čelade. Zato, da se v stene zaletavamo. O, Madonca, kakšen blat!
Mama, moram se. Ne moram. Kako tebe? Ne moram. Kako pa zdaj? Ma ne zgleda, da gre enostavno, bom probal splezat. Znam je, no? Bobo, se ne dobro. Tukaj se pa jama neha. Daj transportke, prosim. A si prepričan? Bo že v redu, verjem mi. Je zaraj tako temno. Kaj če bi šli nazaj? Tako lep je in tako močan. Jaz mu verjamem. Čovno bote previden, pa ne ostajat. Jani, drž veslo tako, kot jaz. Takole. Pa veslej samo takrat, ko ti rečem, Jani. Razumem, gospod komandir. A zdaj bomo pa vlekli čovne po skalah? Točno, samo da ne mi, le gospod in gospa. Zakaj smo tako zamišljeno? Si ne upam povedati. Pa so res kačrni biseri. No, znate zapeti tako pesnico? Bomo pa tukaj dol prišli. Thank you.
Ima ta film še kakšno nadaljevanje? Ima. Jaz bom zrasla in nova zgodba je že pripravljena. Začne se v jami, visoko na gori. In pelje daleč, daleč dol. Daleč, daleč dol do morja. Thank you.